Поздравления, мои дорогие, поздравления, мои дорогие. Следите своему сердцу, res следите своему сияю. Danes je vaš dan, da si še bolj ustvarjate takšen dan, kot vam je res pri srcu, da si ustvarjate to, kar vam je res ljubo. Če potrebujete dremež, vzemite si čas in malo zadremajte in si spočite. Če potrebujete sprehod, stopite ven v naravo in se povežite s temi lepotami jeseni. Poglejte, kakšne lepe barve so vse posod okoli nas. Drevesa počasi mečejo svoje listje na tla. To je taka mavrica čudovitih, toplih jesenskih barv. Zdaj pa odkrijte to mavrico v sebi. Kaj so tvoje resnične barve? Kaj so tvoje pristne barve? Poveži se z naravo v sebi in takrat boš vedela. Takrat boš takoj vedel, kaj ti je za storiti naprej. In ne iščemo težkih poti, lahko plujemo z tokom in potem samo obrnemo našo krmilo proti tistemu, kaj si res želimo. Ne rabimo pa veslati, pa se mučiti, pa se boriti proti viharjem. Ne, bodimo v toku ljubezni in vse, kar si želimo, bo prišlo k nam z lahkoto in z milostjo. In kakršnakoli čustva imamo v sebi, vsa ta negativna čustva, kot so potrto, zagrenjeno, žalost, krivda, obup, to, ko se čutimo, da smo obtoženi nečesa, sram, ali pa da gremo ven z občutkom, da smo zguba, vse to počistimo najprej v sebi, skozi dnevnik, skozi pogovor s prijateljem, skozi pogovor drevesom. In zdaj imamo take čudovite meditacije z Susan Cassandra, definitivno, da vam jih priporočam. In to je moj navdih, v bistvu, kako izražati svoja čustva, da smo to, kdo smo v polnosti in pristnosti, da zasijemo vsem svojim sijajem, ampak ne, če nosimo ta podtalna čustva za sabo, zato dajmo jih ven, počistimo jih, izgovorimo jih na glas ven, da lahko potem naredimo prostor novemu, da naredimo prostor svežemu, da naredimo prostor temu, kaj si pa res želimo. To je naša moč, to je naše poslanstvo, da živimo pristno iz našega srca ven. V sebi že imamo ljubezen, v sebi že imamo mir. Zdaj pa jih samo dopuščamo, da se še malo bolj izraža. Zares, bodimo to, kdo smo v pristnosti in polnosti. Kajti ne rabi se nič okoli spremeniti nas, lahko še je vedno kaos, lahko še je vedno norišnica, lahko, ne vem, nas ljudje obrekujejo, karkoli. V sebi ustvarjamo mir, v sebi ustvarjamo to lepoto, v sebi ustvarjamo to ljubezen in se povežemo z njo bolj in bolj in bolj. Kajti, ko smo v srcu, takrat komaj zares živimo in ne jemljamo vsega osebo, osebno, kaj pa vemo, kar se doživljajo ljudje okoli nas. Mi si ustvarjamo svet, ki je nam veselje in skupaj so ustvarjamo čudovit svet. Največji prispevek univerzumu smo, ko smo počistili svojimi čustvi in potem izražamo našo pristno bit, našo pristno ljubezen iz srca navzven. Tu smo zato, ker je to naše poslanstvo, ker nas naš planet, Zemlja, zdaj potrebuje, zato sijmo še malo bolj. Zažarimo še malo bolj, pokažimo svoje pristne barve, res, zares sledimo svojemu srcu, zato smo tu in če se dogaja karkoli, kak bi rekli, kakšnekoli zanimive situacije okoli nas, kaj pa je v tem dobrega, kaj pa je v tem pozitivnega, ker s tem, ko bomo iskali pozitivne vidike situacije, bomo dvigovali našo vibracijo še malo bolj in tako bomo sprejeli še več tega navdiha, ki se želi dotakniti in potem lahko gremo naprej v nadihnjeno akcijo. Torej zares, prisluhnite svojemu srcu, sledite svojemu srcu, delajte še več tega, kar vas res veseli. Tu ste zato, da bi sijali močno kot to, kdo ste. Zdaj pa cenite to svojo čudovitost in čarovnost in jo izražajte še malo bolj. Prisluhnite svojemu srcu, sledite svojemu sijaju, delajte še več tega, kar vas res veseli in uživajte še malo bolj. Ta lep čudovit dan. Adijo, čau.